ne da se skoraj nobene zdravstvene storitve dobiti iz obveznega zavarovanja, ne da bi imel plačenega dopolnilnega, in to je seveda zgrešen način, ki pa se je seveda v teh 15 letih močno utrdil in zelo jasno se vidi, da je ta zavarovalniški lobby postal tako močen, da v bistvu nobena vlada tega ni uspela storiti. Mi bomo zakon pripravili, v jeseni ga bomo predstavili, mislim, da če ima pač ta koalicija voljo ta korak narediti, bo to zelo preprosto.